In zgodi se po teh rečeh, da je imel Jezreelčan Nabot vinograd, ki je bil v Jezreelu poleg palače Ahaba, kralja v Samariji. In Ahab govori Nabota in reče, daj mi svoj vinograd, da si napravim iz njega zelnik, ker je blizu, tik moje hiše, in dam ti zanj boljši vinograd, ali, če ti je prav, dam ti srebra zanj, kolikor je vreden. Nabot pa reče Ahabu, Gospod mi ne daj, da bi dal tebi dediščino svojih očetov. In Ahab pride domov hude volje in srdit zaradi besede, ki mu jo je govoril Jezreelčan Nabot, kajti dejal mu je, nikar ti ne dam dediščine svojih očetov. In leže na posteljo, obrne obraz in noče užiti kruha. Tedaj pride noter k njemu Jezabela, njegova žena, in ga ogovori. Zakaj je tvoj duh tako užaljen, da še kruha ne ješ? In reče, ker sem govoril z Jezreelčanom Nabotom in mu rekel, daj mi svoj vinograd za denar ali pa ti dam, če ti je pogodu, drug vinograd zanj. On pa mi je odgovoril, ne dam ti svojega vinograda. In Jezabela, njegova žena, mu reče, mar ne vladaš ti sedaj Izraelovega kraljestva, stani in jej kruh in bodi dobre volje. Jaz ti hočem dati vinograd Jezreelčana Nabota. Na to napiše liste v Ahabovem imenu in jih zapečati z njegovim pečatom in pošlja liste starešinam in plemenitnikom, ki so prebivali z Nabotom v njegovem mestu. In pisala je v listih takole, razglasite post in posadite Nabota med prvake ljudstva in postavite dva moža, Belialova otroka, proti njemu, da pričujete zoper njega. Preklel si Boga in kralja. Na to ga pelite ven in ga lučete s kamenjem, da umrje. In njegovi someščani, starešine in plemenitniki, ki so prebivali v njegovem mestu, stori, kakor jim je Jezabela ukazala, prav kakor je bilo ukazano v listih, ki jim jih je poslala. Razglasijo post in posade Nabota med prvake ljudstva. In prideta tista dva moža, Belialova otroka, in stopita preden, in tista Belialova moža izpričata zoper Nabota v pričo ljudstva govoreč. Nabot je preklel Boga in kralja. Tedaj ga odvedejo iz mesta in ga lučajo s kamenjem, da je umrl. Nato pošljejo k Jezabeli in sporoče. Nabot je s kamenjem posut in mrtev. In kakor hitro zasliši Jezabela, da je Nabot s kamenjem posut in mrtev, veli Jezabela Ahabu. Vstani, posedi vinograd Jezreelčana Nabota, ki ti ga ni hotel dati za denar, kajti Nabot ne živi več, mrtev je. In ko Ahab sliši, da je Nabot mrtev, precej vstane, da bi šel dol v vinograd Jezreelčana Nabota in ga vzel v posest. A Gospodova beseda pride Tizbljanu Eliju veleč. Vstani, pojdi dol naproti Ahabu, Izraelovemu kralju, ki prebiva v Samariji, glej, on je v Nabotovem vinogradu, kamor je šel, da ga vzame v posest. In govori mu, rekoč, tako pravi Gospod, mar nisi ubil in posilil vzel. In govori z njim in reci, tako pravi Gospod, na mestu, kjer so psi lizali Nabotovo kri, bodo lizali tudi tvojo, prav tvojo. In Ahab reče Eliju, ali si me našel, moj sovražnik? On odgovori, našel sem te, zato, ker si se prodal, da delaš, kar je hudo v Gospodovih očeh. Glej, jaz pripravim nesrečo na te in dočista te izmetem in iztrebim iz Ahabovih vsakega moškega, sužnja in prostega v Izraelu in storim s tvojo hišo, kakor s hišo Jeroboama, Nebatovega sina in kakor s hišo Baasa, Ahijevega sina, zaradi draženja, s katerim si me dražil, da si Izraela zapeljeval v greh. Tudi o Jezabeli je govoril Gospod in rekel, psi bodo žrli Jezabelo ob jezraelskem obzidju. Kdor umre od Ahabovih v mestu, ga bodo žrli psi in njega, ki umre na polju, bodo žrle ptice neba. Saj ni bilo nikogar mimo Ahaba, ki se je prodal, da bi delal, kar je zlo v Gospodovih očeh, ker ga je spodbadala Jezabela, njegova žena. In velike gnosobe je počenjal s tem, da je hodil za grdimi maliki, prav po vsem, kar so delali Amorejci, ki jih je Gospod zapodil pred Izraelovimi sinovi.
In ko je Ahab slišal te besede, si raztrgal oblačila in dene rašelnik na telo in se posti in spi v rašelniku ter hodi po hlevnu. Tedaj pride Gospodova beseda tizbljanu Eliju in reče: Ali vidiš, kako se je Ahab ponižal pred menoj? Ker se ponižuje pred menoj, ne pripravim nesreče v njegovih dneh. V dneh njegovega sina pošljem nesrečo nad njegovo hišo.